Živijo, pozdravljeni, danes smo 14. listopada 2018, sedimo drevesa. Skopil sem luknje 70, globok, 70 širok. In sem dal zdaj najprej rušo okrog obrneno na dno. In zdaj bom dal malo komposta, tako da malo poprosim. Takole, pa malo tele prsti čez. Zdaj tele sadike sem kupil vse sejance, da jih nav treba nič obrezvati, zrase 7 metrov visok. Tlele konkretno bo ena sliva. Takole, tle še malo damo, zato da tam, kjer je sajeno, ne? Oziroma tam, kjer je cepljeno, mora gledati ven obvezno, zato da ne poženejo. Da ne poženi divjak. Takole. In zdaj damo na mest mreže za voluharja, damo svežo ovčjo volno. Smrdi, pod reku. Naredimo posteljco. A ne? Takole. Da ne bi voluharji nam kaj pojedali. In zdaj imamo tule slivo. Jo damo čist zran tega kola. Pa tukaj je malo zbrega, ne, nekako takole bo posejen. Zdaj pa gremo pogledati tamle, da namo preveč časa, kako pa pol naprej izgleda. Pol damo pa mivko, no jaz dam mivko, zato da se bolj ukorenim. Mokra mivka. Evo, to sem že dal drevo zraven. Sem ga od spodi prevezal, da ne bi šel prenisk, pa tle sem ga prevezal. In potem dam tole mivko in tle bi lahko še eno lopato dal. Potem pa prst čez. A ne? Evo, le, tle, le. Vse korenine jaz zasujem z mivko in res se dobro ukrovnili. Tale zadeva. No, zdaj gre pa prst čez, pa po kompost. Izmenično kompost, prst. In pa pa pride takole, kaj super. Še sam prideš. Zdaj, tle smo danes posadili dve slive, češnja, dve jablani, hruška pa kutina. Zdaj, tukaj treba dati še mrežo, ker tle imamo dosti srn, ampak jaz bom probal kar zapnem pobeljt, pobarvat, pa prot zajcem. To je to. Posadite si svoj sadonak, posadite si svojo penzijo, v 7 letih je lahko vsako penzijono. Tako da začnite. Pa še sonce smo poklicali. Se vidimo!